Tako mestnih redarjev kot policistov, ki kontrolirajo tudi lastnike psov in preverjajo, ali so psi na povodcih, ali lastniki pospravljajo iztrebke za svojimi hišnimi ljubljenčki in podobno. In seveda tudi globe so temu primerno visoke, ki jih pišejo in izvajajo in zato sta ob meni mestni redar Repič, lepo zdrav, gospod Repič. Dobar dan. In pa policist. Ne rajim reklame, jaz imam še 4 leta delovne dobe. Pa šulo. Nijam tečaja. A to je letelo na... Nič ni letelo. Ne vem, o čem sploh govorite. Jaz mislim, da bomo tu reševali kako bolj pomembno problematiko. Ja, za pse. Od tega, da se nekdo vsrav ne delam. Mislim, jaz ne vem, da mi to delamo. Ja, pa delate, ker... Ne poznam policaja, ki to dela. Pa tudi, ko mi je prvega pokazal, bo plačal 7 kil mešanega, pa 5 gaj pira. Jaz vse, kaj vidim, je, če se tu pri parku, ki peljem, imam šip odprto, pa samo lahko rečem bravo mali, ko se kjeri pes posral. Drugo pa ja sigurno nem delo. Ob vsem tem, kaj delamo, najboljše ja še laufam za pesi, pa ki se kjeri posral, pa ki pa kjeri brez provodca, kaj ti zgledam, tak? Ja ne. Pokaži mi tu, ne, pokaži mi do tega šefa, ko pa kaj ne z lopačkom stavljam jih pol. Noter, pa merim hitroše, pa kregam one, ko veverice nagovarja, pa dajte biti pametni, no. Naj dela, to ti, ko tak nimajo kaj za delat, ne. Plače imamo pa razlike lih 18 evrov. Nega sratno. Ja, redar Repič. Dobesedno, ne? Nega sratno. Dobro, hvala lepa, redar Repič, kako vi na to odgovarjate? Ja, nič jaz ne bi odgovarjal. Mi pač to moramo delati, ne? Vam se zdaj to mogoče zdi, da je to enostavno, samo to je zelo zahtevno delo, ne? Vi morate vedeti, jaz sem v večni nevarnosti. Poleg tega, da moraš biti profesionalni fotograf, ko moraš vedeti prekrškarja med delom samim, ne? Aha, torej, ko ni na povodcu, ne? Ja, to je prvo, pa pol v samem kriminalnem dejanju, da ga ujamemo zraven. To pa je? Ja, ko kup naredi, ne? Zdaj si pa vi predstavljate to bogo zmedeno žival, ki je najprej pohvaljena, ker, glede, ni lastnika na svetu, ko njegov pes naredi, da ga ne bi pohvalo. Ja, prid, Bobi, ja, kaj smo pa lepo zrihtali, to pa je res, ja, glede, to pa z mojih brikete, ko fini, kak si pol pa mi prijemo zraven, če sve ni po spravo, ne? Ja, in potem? In sva žival ima po samem tem dejanju taki bizo prijetna smeša, ker je prijetno dejanje upravo, ne? In ima taki zadovoljen obraz, ne? In pol pa zasliši moj glas od zada in se toti zadovoljen obraz, ta rahljna smešek, samo se usnica malo spajtla, pa že zobe kaže, pa že gre v ta zobati izraz, ne? Kot se temu reče. Pol pa sva ta... klasični prepiri, ne, to ni moje, to je že odprej bilo tu, jaz sem svojega pospravil, a kadi se še? Kadi se še ven iz kupa, ne, kak ne rečem. Najboljše še, da drugo leto začnemo z nekim premičnim laboratorijem, pa se provetam in hojiti, pa lepo analiziramo, ne, pa pol imamo kar dokaze na licu mesta, ne. Ja, ima ogn do dva dveh. Dobro, hvala lepa, da nas neče, zdaj pa zabite resnice, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.